Živi nas i narodik i hrepeni dočaka dan, da kode sonce hodi, prepiri svita popregnan. Darojak, rost bolsa, ne vrakle sosed bome, lep dober večer, dragi gostje, ki ste se zbrali nocoj tukaj v Veržeju na pogovornem večeru Slovenske demokratske mladine s pomenljivim naslovom Osamosvojitev in Slovenija danes, ponovno na prelomnici. Naj spomnim, da je bila prav predhodnica današnje Slovenske demokratske mladine prva organizacija, ki je javno objavila pobudo za plebiscit o samostojnosti Slovenije. Z nami sta dva odlična gosta, ki nam bosta poskušala osvežiti spomin na dogajanje v času pred 25 leti, ko se je rojevala samostojna slovenska država. Kaj je šlo potem narobe? Kaj nas je pripeljalo do stanja, v katerem smo se znašli danes in kaj priporočata za prihodnje? O tem in še v kakšni drugi aktualni temi nocoj, dr. Ivan Štuhec in gospod Janez Janša. Oba zelo dobro poznamo, zato dovolite zgolj nekaj kratkih besed. Teolog dr. Ivan Štuhec velja za enega najbolj prodornih komentatorjev dogajanja v slovenskem družbeno-političnem prostoru, pa tudi na cerkvenem področju. Profesor moralne teologije, direktor zavoda Antona Martina Slomška ter publicist, ki argumentirano zagovarja vrednote, izrisuje svoj pogled na mesto kristjana v sodobni družbi in piše o tem, kakšno naj bo razmerje med cerkvijo in politiko. Janez Janša, disident, politični zapornik v čase jugoslovanskega režima in v samostojni slovenski državi, članici EU. Eden izmed stebrov v času osamosvojitvenih procesov kot minister za obrambo, kasneje dvakratni predsednik najuspešnejše vlade v zgodovini Slovenije. Predsedujoči Evropskemu svetu, predsednik Slovenske demokratske stranke, velik demokrat in pisec številnih knjig. Oba gosta vabim, da se mi pridružita tukaj na odru.
Če začnemo pri vas, gospod Janša, in se vrnemo v čas 80-ih let, ko je bila Jugoslavija že v veliki krizi in so se začele pojavljati težnje po samostojni državi. Tudi sami ste kot pisec številnih člankov bili kritični do takratnih oblasti in razmer. Sprožena je bila afera JBTZ, ko so vas aretirali in poslali v zapor. Kmalo zatem so začele nastajati politične stranke in zgodile so se prve demokratične volitve, na katerih je zmagala koalicija Demos pod vodstvom dr. Jožeta Pučnika. Glavni cilj Demosove vlade je bila demokratizacija in osamosvojitev. Kljub pregovorni enotnosti slovenskega naroda glede tega vprašanja je bila politika razdeljena. Stare sile so procesu osamosvojitve nasprotovale, prišlo je celo do ukaza o razorožitvi. Kot obrambni minister ste tako z minimalnimi sredstvi več kot uspešno organizirali vojsko, ki nas je uspešno obranila pred agresorsko JLA. Nam lahko na kratko strnete, kako ste doživljali čas v zaporu, kako so potekali priprave na prve volitve, konstituiranje demokratične vlade, odločitev o plebiscitu, organiziranje MSNZ ter kasneje sam potek vojne za Slovenijo in ne nazadnje razpad Demosa. Kako danes gledate na masovne prireditve, na katerih v prvih vrstah sedijo tisti, zaradi katerih je bilo potrebno ustanoviti MSNZ? Ja, najprej lep dober večer sem skupaj, hvala za tako lep obisk, pa tudi za to lepo predstavitev. Zdaj, vprašanje je pa toliko, da bi lahko ostali tukaj do nedelje zvečer. Ampak mislim, da nihče nima toliko časa, tako da poskušal zelo na kratko. Mogoče zadeti nekaj bistva pri teh ključnih vprašanjih. Zdaj, če mogoče začnem na koncu, ne? Mislim, da ste mislili to zadnjo prireditev, predvsem ni edina, žal, ko si organiziralo neko proslavo v počastitev spomina na Marjevsko strukturo narodne zaščite, na dogodke pred 20 leti in ko so tam po odru potem skakali z zastavami za Rdečo zvezdo pa Pelhej brigade. V prvih vrstah so pa v križankah sedeli nekateri, ki so bili pravzaprav vzrok za to, da smo manjevsko strukturo narodne zaščite sploh morali organizirati. Zdaj, ta nazorno prikazana protislovja preko te ikonografije na zelo tak jasen način kažejo ali pa prikazujejo situacijo v Sloveniji, predvsem pa vzroke za neko splošno nezadovoljstvo s stanjem, ki ga pravzaprav v Sloveniji danes skoraj vsi delimo. Skoraj ničemer danes ni strinjenja, ne, razen kar se nezadovoljstva tiče. Slovenija je danes država, ker je zelo malo zadovoljnih. Čeprav neka primerjava z časi desetletja nazaj najbrž v celoti ne daje osnove za takšno sklepanje in za toliko nezadovoljstva, seveda če gledamo zgolj na kazalce, ki kažejo materialno blagostanje. Neko stanje duha, neko vzdušje, ki je predvsem glavna osebina tega nezadovoljstva, to pa ima podlago v stvareh, ki se pač nazorno kažejo preko takšnih prireditev, kot ste jih omenjali. Postavljajo se vprašanje, kako je to mogoče. Ne? Zdaj, kako je mogoče, da se po 20 letih stvari lahko obrača tako na glavo, ne, prikazuje popolnoma lažno, ne, če tako hočete, iskrivljeno. Zdaj, pravzaprav nas to niti ne bi smelo tako čuditi, ne, kaj ti
letošnjem letu smo obhajali tudi 70. obletnico konca druge svetovne vojne. In če pomislimo na tiste čase in na to, kako so se tisti časi lažno prikazovali, ne, dolga desetletja, ne, v tem treba vedeti, da so se nekateri izjemno izmojstrili v tem laganju. In da ni bilo tako težko potem tudi te dogodke iz časov slovenske osamosvojitve nategniti na isto kopito in jih ravno tako izkrivljati. Slovenci smo, ali pa neko splošno prepričanje je, in seveda je to tudi dejstvo, je to prepričanje temelji na resnici, da smo zaradi dogodkov, predvsem zaradi tega razrednega spopada državljanske vojne, komunistične revolucije, pred mnogimi desetletji še vedno usodno razdeljeni. Manj pa je naši zavesti, da se ta delitev na nek način poglobila ali pa nekje na istih vrednostnih ločnicah na novo vzpostavila tudi v času slovenske osamosvojitve oziroma glede tega časa. In to je dejstvo kljub tem frazam, ko veliko krat slišimo, kako smo bili vsi enotni, vsi za stvar. Resnica je tukaj nekoliko drugačna. Ne. Slovenci smo bili, kar se osamosvojitve tiče, kot narod dejansko zelo enotni. Ne popolnoma enotni, rezultat plebiscita kaže, da je pač 9 od 10, ki smo glasoval za samostojno Slovenijo, kar se da pomeni, da nekaj 100 tisoč ljudi bodi si ni šlo na plebiscit, bodi si ni glasovalo za. Ne. To je še vedno neka velika številka. Ne. Če danes neka stranka dobi 300 tisoč glasov na volitvah, lahko že zmaga. Ne. Pravi, to ni tako majhno število teh, ki so bili proti, pa so bojkotirali plebiscit, ampak kljub temu je to vseeno v primerjavi s tistimi, ki smo bili za majhno število. In zdaj ta enotnost naroda je to dejansko bila glavna, lahko temu rečemo, politična sila, ki je omogočila, da je ta najvažnejši nacionalni projekt slovenski zgodovini uspel in da smo zanj ga plačali razmeroma nizko ceno. Vendar pa takšne enotnosti, ne, kot je bilo v narodu, v politiki ni bilo. Ne. Slovenska politika takrat je bila pa zelo razdeljena na tej ločnici, ali si za Slovenijo, ali si za Jugoslavijo. Ko smo leta 1989 podpisovali Majniško deklaracijo, kjer je pisalo, ne, želimo živeti v suvereni državi slovenskega naroda, je takratna socialistično-komunistična oblast temu ne samo odločno nasprotovala, ampak je proti tej Majniški deklaraciji lansirala tako imenovano temeljno listino, v kateri je bila še vedno Jugoslavija in socialistično samoupravljanje in ostala navlaka iz tistega časa vse do neuvrščenosti. Milan Kučan, takratni predsednik slovenskih komunistov, pa je junija leta 1989, se pravi v času, ko so že obstajale te nove politične stranke oziroma zveze, ko je cela Evropa pričakovala, ponekod se je pa ta pomlad že zgodila, nekaj mesecev pred padcem Berlinskega zidu, recimo, Milan Kučan je takrat dejal, da tisti demokrati, ki demokrati v narekovajih, to je bil intervju, ki je bil objavljen komunistu, to so bili narekovaje vidni,
Skratka, tisti demokrati, ki s tako vnemo podpisujejo Majniško deklaracijo in se zauzemajo za odcepitev, morajo vedeti, da Slovenija ni brez Jugoslavije in brez socializma. Nekaj mesecev kasneje je dejal, da na nekaj mesecev, potem, ko je bila že kampanja za prve volitve, v začetku spomladi leta 1990 je ta isti Milan Kučan dejal, da odcepitev Slovenije od Jugoslavije nikoli ni bila njegova intimna teza in da o tem on težko sploh razmišlja. No in tako smo šli na volitve aprila leta 1990, Demos z programom demokratizacije Slovenije in suverene Slovenije in stranke, ki so nastale iz Zveze komunistov in satelitov, Socialistična zveza, za SMS liberalna stranka, pa so šli na volitve z programom, v katerem je bila Slovenija še vedno v Jugoslaviji. To je bila ključna ločnica med Demosom in pač ostalimi, ko so mi takrat rekli, starimi silami. Zato, da ta ključna točka programa Demosa, ki se je reklo samostojna Slovenija, suverena Slovenija, ne bi uspela, se je potem, ko je bilo že jasno, da je Demos dobil večino v prvi demokratično izvoljeni skupščini, začelo razoroževati slovensko teritorijalno obrambo. 16. maja 1990, ko smo čakali v slovenski skupščini, da bomo prisegli kot ministri prve Demosove vlade, je jugoslovanska armada s pomočjo takratne stare oblasti, ki je še vedno imela formalno škare in platno v rokah, razoroževala slovensko teritorijalno obrambo, se pravi odvažalo orožje občinskih, pokrajinskih štabov teritorijalne obrambe iz njihovih skladišč v vojašnice JLA. Tudi potem, ko je vlada že prisegla in ko smo natančno videli, kakšno je stanje, in ko smo zahtevali od takratnega predsedstva in predsednika predsedstva Republike Slovenije Milana Kučana, ki je žal prej zmagal na takšnih ali drugačnih volitvah, za predsednika predsedstva, ko smo zahtevali, da predsedstvo, ki je bilo tudi po takratni jugoslovanski in slovenski ustavi v miru, ne, poveljnik teritorijalne obrambe, da ustavi razoroževanje, so potrebovali dva dni. Preden so spisali ta ukaz in v tistih dveh dneh je seveda jugoslovanska armada razorožila praktično celotno Slovenijo, samo v 14 občinah je orožje ostalo in to tam, kjer so se lokalni poveljniki sami uprli razorožiti. In obdržali smo orožje, ki je bilo v rokah organov, upravnih organov za obrambo, ker sem jaz prvo uro, ko sem pač prevzel funkcijo in ko smo bili obveščeni, da tudi to orožje skušajo zaseči, prepovedal odajo tega orožja. Ampak Slovenija je bila kljub temu 85% razorožena, pobrali so vso težko orožje, oziroma omogočili dostop do njega. In tako je v nekaj dneh, ne, situacija bila strateško spremenjena. Imeli smo vlado koalicije, ki je imela v političnem programu osamosvojitev Slovenije. Ko smo šli na volitve, je situacija izgledala relativno preprosto. Ne. Računali smo na to, da če zmagamo s tem programom, Slovenija vseeno razpolaga z močno oboroženo silo, zaradi katere bomo zavarovani in najbrž nihče ne bo niti poskušal preprečiti osamosvojitve silo, ne, če bo pameten. Ampak nekaj dneh se je to spremenilo in bili smo pravzaprav goli in bosi.
Jugoslovanska armada Slovenije ni razorožila sama. Jugoslovanska armada je pač bila v takratni Republiki Sloveniji v vojašnicah, na slovenskem ozemlju, bila odvisna od slovenske infrastrukture. Takratna služba državne varnosti natančno vedela, kaj se pripravlja. In dokumenti, ki so bili odkriti in objavljeni v Beli knjigi slovenske osamosvojitve, mislim, da je na prodaju tudi zunaj v predverju, iz teh dokumentov izhaja, da je pač šlo za skupno akcijo tistih v takratni komunistični oblasti v Sloveniji, ki so nasprotovali slovenske osamosvojitve in Beograda za to, da so pač to osamosvojitev prepreči. Vsak pameten je vedel, da lahko Demos sicer razglasi samostojno Slovenijo, sam če te odločitve ne bomo mogli braniti, bo to zelo operetna zadeva. Ne. In tako so nam tudi govorili, ne, v parlamentu, oziroma v skupščini takrat, ko je Demos potem predlagal te osamosvojitvene zakone, so se na mnogi z te tako imenovanja leve strani, oziroma iz te prokomunistične strani posmehovali, češ, ne, to bo zgolj proslava, to bo neko peretno osamosvojitev, vi to, kar naredite, ne. Naslednji dan smo še vedno zbudili v Jugoslaviji, na mejah bo jugoslovanska armada, pa vas bodo pozaprli, pa bo mir, ne, približno. Tako je bilo, je bilo slišati in tako se je delalo. No, zaradi te situacije je bila organizirana manevrska struktura narodne zaščite. To je bila v bistvu tajna vojaška formacija, ki je bila prilagojena pač te količine orožja, ki smo ga zadržali v teh 14 občinah in upravnih organih za ljudsko obrambo in majhni količini orožja, ki smo ga uspeli do konca leta potem po težkih mukah uvozi. Ta struktura je potem decembra 1990 tudi zavarovala plebiscitno odločitev in iz te strukture je kasneje nastala prava teritorijalna obramba oziroma slovenska vojska, ki je junija 1991 obranila Slovenijo, ko jugoslovanska armada izvedla agresijo. Ne, tako poletnik, ki jih sodeč vidim, da ste bili marsikateri v takrat tako ali drugače angažirani in pač veste, o čem govorim. Ampak kljub temu je treba tukaj povedati, da po enem letu silnih naporov in priprav in tako naprej, nismo uspeli zagotoviti niti četrtine, niti 25% tega orožja, ki nam je bilo ukradeno, oziroma nadomesti tega orožja. Ne. Tako da je tukaj čisto na mestu vprašanje, ki je bilo velikokrat postavljeno v teh zadnjih 20-24 letih, ali bi nas jugoslovanska armada sploh napadla, ne, če bi Slovenija razpolagala z oboroženo silo, kakršno je imela pred razorožitvijo. Takrat je namreč Slovenija imela v teritorijalni obrambi več kot 70.000 obveznikov, za njih tudi orožje, ne, tudi težko. Ne, sicer najmodernejše, ampak vseeno, to orožje so kupovala podjetje oziroma takrat se je reklo delovne organizacije, občine. Vsak, ki je bil zaposlen, ne, v bivši Jugoslaviji in v Sloveniji, je dajal pol odstotka od plače vsak mesec za to orožje teritorijalne obrambe, ki so ga kasneje pač ukradli. Tega je bilo za 100.000 ljudi in mogoče, če ne bilo te sabotaže in te veleizdaje doma, se Milošević niti ne bi odločil, da gre z vojsko na Slovenijo, ampak bi šel takoj na plan B,
se pravi na ustvarjanje velike, velike Srbije. Ne. Tako da, ljudje, ki so padli, takrat so v veliki meri padli zaradi tega, ker so nas razorožili na samem začetku, ko se je Slovenija, ko se je skušalo preprečiti slovensko osamosvojitev. No. In tisti ljudje v pač slovenski politiki in v aparatih, ki so takrat delali za Jugoslavijo proti Sloveniji, so več ali manj kasneje vsi napredovali. Ne. Nihče ni za to odgovarjal. Jože Pučnik, tudi Ivan Oman, kasneje sta oba označila to razdružitev teritorijalne obrambe za veleizdajo, kar dejansko je bila. Ampak zato ni noben odgovarjal pred nekaj dnevi, prejšnjo nedeljo. So mnogi od teh, tudi najodgovornejši, sedeli v prvi vrsti na proslavi. Ne. Predsednik vlade, ki je bil slavnostni govornik, pa je v svojem govoru govoril, da je šlo za poskus razorožitve teritorijalne obrambe. Ne vem, kdo mi je tisti govor napisal, ampak ne, tisti, ki mu je napisal, je natančno vedel, zakaj je dal to besedo. Ne. Desetkrat je ponovil, manevrska struktura narodne zaščite je nastala kot odgovor na poskus razorožitve teritorijalne obrambe. Tudi to se zanika, da, ne, da so nas razorožili. Torej, večina težkih političnih spopadov, ki smo jim bili priča, od osamosvojitve naprej, v Sloveniji je mogoče še bolj kot s to delitvijo izpred 70-ih let in kasneje iz časov komunizma, zaznamovana z to delitvijo, ki je nastala takrat, ko je šlo za to, ali si za Slovenijo, ali si za Jugoslavijo. In tisti, ki so svojo državo, se pravi Jugoslavijo, izgubili, tistim, ki smo pač vložili vse v to, da bi Slovenija postala samostojna, niso nikoli oprostili. Se nikoli oprostili in to je v veliki meri botrovalo pač mnogim njihovim dejanjem v slovenski politiki, nasploh prikritim, tako ali drugače. Nekrat se je poskušalo ta dejanje, ki je slovenska osamosvojitev, uspešna obramba, plebiscit, majniška deklaracija, to je danes v tem reko, vrednostnem središču, ne, Slovencev. Težko si direktno proti. Tudi takrat po plebiscitu niso bili direktno proti, ampak so pač v parlamentu glasovali proti ukrepom, s katerim bi mi to odločitev izpeljali. No, ampak zdaj v tej zadnji fazi, kot je pač to razgalila ta proslava, pa se skuša stvar pač 100% obrniti. Zdaj, če šlo tako naprej, ko bo 30. ali pa 40. obletnica, ne, bodo tam sedeli v uniformah bivše JLA, ne, govornik bo pa govoril o tem, kako je hrabra jugoslovanska armada osvobodila Slovenijo. In slovenski mediji bodo to prenašali, nihče ne okomentiral. Na skrajni čas je, da se to zaustavi, sem to je najbolj del teme pri odgovoru na kakšno naslednje vprašanje. Hvala. Gospod Štuhec, prihajate iz Rimokatoliške cerkve, ki je bila v času komunističnega režima zelo omejena pri delovanju. Številni duhovniki so bili žrtve zasliševanj, mučen ali celo ubiti. Poskušali so jo uničiti, ampak jim ni uspelo. Kakšna je bila vloga cerkve v procesu osamosvajanja in demokratizacije Slovenije? Spomnimo, da je bil v tistem času vrhovni poglavar sveti Janez Pavel II., ki je kot prvi slovanski papež tudi sam okusil surovost komunizma. Kako komentirate današnje razmerje moči med pomladnimi in postkomunističnimi strankami? Verjetno se strinjate, da je v večji meri kriv za tako stanje tudi izobraževalni sistem, ki mlade ljudi dobesedno poneumlja, kar se tiče politične pismenosti, ustvarja volilne abstinente in večne kritike vsega, kar se tiče političnega odločanja in vodenja države. Drugi vir zla pa je prorežimsko medijsko poročanje. Kje se je izgubila vsa morala Mira Cerarja, o kateri je tako rad predaval po enem letu vladanja?
dela. Ja. Lep dober večer tudi z moje strani in hvala za to priložnost in za to vabilo. V drugem delu bom odgovoril na vprašanje glede vloge cerkve. Najprej pa bi se delno tudi navezal na to, kar je gospod Janša že izpostavil, s tem, da jaz bi postavil nekako osnovno tezo. Naš problem je, da od druge svetovne vojne naprej svojo zgodovino in zgodovinski spomin gradimo na laži. In to je moralni problem, ne? Ker sem pač moralni teolog, se smem najbolj s tem problemom ukvarjati. Nekaj, že bo kdo rekel, kaj što hec dela noco zraven politika. Ne? In to je naš resen problem in velik problem. Tako kot so sprevračali zgodovino druge svetovne vojne in to, kaj se je med njo dogajalo in po njej, tako s to isto logiko nadaljujejo tudi v naš čas. In okrog tega seveda se najprej postavlja kot neko temeljno vprašanje, kaj se dogaja z slovensko inteligenco, posebej z zgodovinsko inteligenco, ki se temu ne zoprstavi in ki ne postavi novih kriterijev za proučevanje zgodovine. V ta kontekst lahko postavimo tudi problem arhivov in zgodbe, ki so se dogajale nedolgo nazaj okrog arhivov. Poleg tega, kar je gospod Janša prej izpostavil, da so razorožili slovensko teritorijalno obrambo, so tudi na nek način razorožili naš zgodovinski spomin s tem, ko so uničili arhive. Naredili so dve kriminalni dejanji, za katere v tej državi nikoli nišče ni odgovarjal in se bojim, da se tudi nikoli ne bo. To, da so razorožili vojsko in da so uničili svoje sledove. Seveda, tako kot jih niso mogli uničiti, takrat, ko so ljudi metali v jame po drugi svetovni vojni in so na srečo nekateri preživeli, ki so povedali, kaj se je dogajalo, tako jim seveda tudi ni uspelo uničiti vseh arhivov in predvsem jim ni uspelo pobiti vseh ljudi, ki kaj vejo povedati o tistem času, ki so ga sami živeli. Imamo torej v osnovi, v izhodišču naše kolektivne zavesti dve taki temeljni, globoki napaki in rani našega kolektivnega spomina. Tako da tu vidim recimo enega od največjih problemov in težav zato, da se potem stvari tudi lahko naprej odvijajo, tako kot so se odvijale. Glede na to, da sem tudi sam takrat bil dovolj star, in ker sem predtem bil 6 let v Italiji in sem spremljal, ker ste vprašali tudi v povezavi s papežem, kaj se je dogajalo na Poljskem iz italijanske perspektive, sem to lahko spremljal iz vatikanske perspektive od leta 82 naprej. Tako rekord sem bil dnevno informiran o tem, kaj se je dogajalo z solidarnostjo na Poljskem in kako je tudi papež se odzival na te stvari, ko sem prišel leta 88 domov. Meni je bilo takrat popolnoma jasno, da je komunizma konec. In da je samo vprašanje časa, po kaki poti se bo to odvijalo in na kakšen način se bo to odvijalo. Okrog mene so bili ljudje, ki so še zmeraj mislili, da bo komunizem večen. Tudi kakšen v cerkvi je še takrat mislil, ne? Kakšen škof, recimo, takrat na veliko še podpiral socializem v Jugoslaviji. Tako da, z tega vidika moram reči, da sem imel izjemno srečo, da sem lahko izven slovenskega konteksta dojel, kaj se dogaja v evropskem merilu in v evropskem kontekstu. Tudi recimo v Italiji smo neprestano poslušali tudi raziskovanje atentata na Janeza Pavla II., ki vemo, da je tudi tista pista, tako imenovana pista Bulgara, ne, smer iz Bulgarije do Italije, do Rima, vodila preko Slovenije, preko Jugoslavije. Alijo Akšo in vse, kar je bilo z njim povezano, se je peljalo čez Jugoslavijo. Pa mi ne reč, da Jugoslavija ni vedela, kaj se je čez njo peljalo, najbrž ne. Ne bodimo tako naivni, da ne bi vedeli, kaj so čez njo transportirali. Tako da ta zgodba, ne, je bila popolnoma jasna, da Janez Pavel II. Je bil tako nevaren za komunistični sistem,
da so vse naredili, da bi ga eliminirali. In so seveda tudi to poskušali, ampak kot vemo, pač Božja previdnost tega ni dopustila. Ne? Tako da, ko sem prišel domov leta 1988 in ko sem se v Mariboru, ko sem postal študentski duhovnik, sem tudi v Mariboru poskušal vse narediti za to, da bi znotraj cerkve kot edine takrat obstoječe še preživete civilne organizacije pomagali vzpostavljati nov demokratični družbeni red. Zato so se tudi v Mariboru vse stvari, ki so se zgodile takrat, zgodile v škofijski avli in na našo pobudo, ne na pobudo kogarkoli v Mariboru. Še mirovni protest, ki smo ga organizirali skupaj z takratno županjo pred stolnico in na Rotovškem trgu, so si že ob sami prireditvi skušali uzurpirati mariborski levičarji. Tako da, oni so to skozi, oni so mojstri bili za to, ne? Tudi, če si ti prišel z dobro idejo in če si ti organiziral zadevo, ko se je bilo potrebno postaviti v prvi plan, so bili oni v prvem planu, ne? In so tebe porinili v zadnji plan. In jaz sem to osebno doživljal pri stvareh, ki smo jih v Mariboru organizirali. Da ne govorimo o tem, ne, kako so mediji vse to blokirali. Jaz mislim, da če bi vprašali v arhiv mariborske televizije in mariborskega radija, ali imajo kakšen zapis o prvem sestanku javni tribuni bodočega demosa v Mariboru, da tega ne boste našli. Obstaja ena slika, ki mislim, da je celo, morda celo takrat večero išla, ne vem. Ampak gledajte, to za mariborsko javnost takrat sploh ni bil faktor. Ne, to je bila neka marginalna, naspol tudi cerkveno organizirana zgodba, ki je nišče ni takrat resno imal. Torej, jaz moram reči, da se zelo globoko strinjam s tem, da ni bilo dobene enotnosti takrat in da tudi vse, kar je bilo na levem polu, od tistih, ki so bili v partiji, do mladine, vsi so naredili vse pri vsaki stvari, čisto pri vsaki stvari, ki jo je Demos skušal uveljaviti, da se to ne bi zgodilo. In jaz sem to v živo spremljal in tudi vi ste to v živo spremljali. Ampak, ker smo imeli takšen medijski prostor, kakršnega še imamo na žalost danes, zato tudi mnogi ljudje tega sploh niso videli. Ne? Meni je popolnoma nelogično, kako je mogoče, da je slovenski narod po plebiscitu zvolil Kučana za svojega predsednika. To je skregano z vsako zdravo pametjo. Ampak ljudje niso te informacije imeli. Ljudje tudi niso vedeli točno, kaj se pravzaprav dogaja. Samo tako si lahko predstavljam, da se je to zgodilo. Ker jaz osebno sem trdno prepričan, da za nas je največja katastrofa to, da smo si sami naprej volili bivšo garnituro. In ker smo si sami naprej volili bivšo garnituro, so oni krasno demokratične vzvode oblasti uporabili za to, da so ostali naprej na oblasti. Prvih 10 let so še malo taktizirali. Prvih 10 let so še se morda malo obnašali tako, ne preveč absolutistično. V zadnjih 10 letih so si pa uzurpirali nazaj vse temeljne institucije v tej državi in se počutijo tako močne, bolj močne, kot so se počutili v 80-ih letih. Jaz kamorkoli grem po svetu in kjerkoli me karkoli sprašujejo, vedno rečem, stanje v Sloveniji, stanje duha v Sloveniji je danes slabše, kot je bilo v 80-ih letih. Bistveno slabše. Zakaj? Zato, ker v 80-ih letih smo vsaj tisti, ki nismo bili zadovoljni s takratnim režimom, bili na nek način v nekem razpoloženju akcije. Treba je nekaj narediti, treba je nekaj spremeniti. Danes so pa ljudje brezbrižni. Nimajo volje, nimajo poguma, nimajo na nek način tega naboja, da bi videli, da je tudi danes treba ponovno vzeti stvari v svoje roke in začeti spreminjati. Takrat smo ta občutek imeli in smo tudi iz te energije, ki je bila nekako v narodu, smo marsikaj lahko naredili. Danes pa so ljudje prepričani,
vsi so isti, nič se ne da, nič se ne splača in vsak skrbi sam za to, kako bo preživo, en del pa skrbi za to, kako bo čim več pokradil. In to je stanje duha, v katerem smo se znašli. Na nek način smo si pa krivi tudi sami. Zaradi tega, ker mislim, da tisto, kar, in to je povezan tudi šolski sistem in to je povezano vse med seboj, kar na nek način nam dejansko manjka, je to, da bi se zavedali, kaj pomeni, da imamo svojo državo in kaj pomeni demokracija. In ker Slovenci nismo imeli v neki polpretekli in pretekli zgodovini te izkušnje z demokratičnim družbenim redom, zato je seveda toliko večja nevarnost in potencialna nevarnost, da demokracija postane sredstvo za novo diktaturo. To vemo, da se je zgodilo recimo pred drugo svetovno vojno tudi v Nemčiji in to se lahko vedno znova ponovi. Demokracija je krhek družbeni sistem, ki ga je treba vedno znova gojiti in ga ohranjati pri življenju. Če pozabimo na to, da je treba zanj skrbeti, potem smo predali preko demokratičnih vzvodov oblasti oblast v roke tistim, ki demokracijo izkoriščajo za svoje privilegije, ne pa za skupno dobro državljano. In ta nevarnost in ta problem je po mojem danes aktualen tudi za Slovenijo. Zdaj, kar se tiče cerkve, samo na kratko, tako kot celotna slovenska družba, tudi cerkev ni bila takrat enotna. Sem že prej omenil. In jaz sem to sam tudi zelo močno doživel. Hvala Bogu, je vrh cerkve takrat, ljubljanski nadškof, nadškof Šuštar, ker je tudi sam živel dolgo v tujini, ker je živel v eni najbolj demokratični držav v Evropi, že v Švici, mu je bilo popolnoma jasno, kaj totalitarizem je in kaj je demokracija, zato je tudi bil na pravi strani v pravem trenutku. Seveda pa so tudi nadškofa Šuštarja poskušali tako ali drugače nanj vplivati in so ga skušali tudi osvajati za kakšne druge odločitve in kakšne druge poteze. O tem ni dobenega dvoma. Ampak na srečo in na veliko srečo in milost nas vseh smo imeli v Rimu Janeza Pavla II. In tudi doma, kar se tega tiče, tisti, ki so takrat bili vodilni v cerkvi, so bili prav usmerjeni in so tudi, mislim, da v večini stvari pravilno odločali. Toliko morda. A ja, Cerar pa njegova morala. Glejte, kar se tega tiče, jaz mislim, da ko se govori v politiki o morali, je treba biti v principu zelo previden. Zakaj? Zaradi tega, ker naloga politike in političnega življenja je, da rešuje konkretne probleme državljanov in države in njenih institucij, kjer dostikrat potrebno sklepati tudi kakšen kompromis. Pri tistem kompromisu se lahko zgodi, da ta kompromis ni vedno moralno mogoče ovrednotiti tako, kot bi si morda mi želeli, ampak če hočemo recimo v političnem življenju doseči vsaj kakšen napredek in korak, je potrebno tudi kdaj vsaj na eno oko zamižati pri kaki moralni zgodbi. Jaz mislim, da tudi tu obstaja nek osnovni nesporazum. Seveda moramo v političnem življenju tudi vztrajati na nekih temeljnih moralnih principih, o tem ni dvoma. Ampak ni prva naloga politike, da bo oznanjala moralo. To je naloga cerkve, to je naloga civilne družbe, recimo, da temelji na nekih, oziroma da skrbi za neke vrednote. Tu bi se obrnil oziroma skliceval na en citat enega znanega nemškega pravnika Böckenförderja, ki je rekel, da svobodna in demokratična država ne temelji
na predpostavkah, na izhodiščih, ki bi si jih sama lahko dala. Ali z drugimi besedami, pravni red je vedno utemeljen v ozadju na nekem vrednostnem redu. In če se ta vrednostni red razkroji, če vlada nekakšen popolni nihilizem, brezvrednostno, ali pa če se svoboda razume, da lahko vsak dela, kar si zmisli in kakor si hoče, oziroma če se svoboda razume tudi tako, da lahko ti uporabiš državne institucije za to, da sebe okoriščaš, drugim pa škodiš, ne? In to se recimo v slovenskem pravnem redu dogaja, tipičen primer je tu pred nami gospod Janša za Patrijo, to je bil tipičen primer, kako se na demokratičen in svoboden način zlorablja pravni red za to, da se nekoga obsodi, ne da imaš za to kakršnekoli dokaze. In to sprevračanje, vrednostno sprevračanje, je seveda en velik moralni problem slovenskega pravnega reda. In zdaj, gospod Cerar, če bi bil pravi in, bom rekel, etično visoko stoječ politik in tudi pravnik, potem bi moral v vsakem dosedanjem konkretnem primeru, ko je šlo za očitno nemoralnost znotraj pravnega sistema, to obsoditi. Do zdaj, še ga jaz v eni stvari nisem slišal, da je to naredil. In od tod tudi lahko potem ocenimo stopnjo njegove visoke ali pa nevisoke morale. Hvala. Hvala. Gospod Janša, po najuspešnejši slovenski vladi doslej in edini, ki je zdržala ves mandat in je bilo za pričakovati, da boste dobili še en mandat za vodenje države, je zbruhnila afera Patria, katere vrhunec je bil vaš odhod v zapor 3 tedne pred državno-zborskimi volitvami junija lani. V zaporu ste preživeli dobrega pol leta. Medtem vam je državni zbor odvzel poslanski mandat, sodba je pred kratkim dobila epilog. Kakšen je pravosodni sistem z vsemi ozadji pri nas, da se kaj takega sploh lahko dogaja v državi članici Evropske unije? Kakšne reforme bi bile potrebne, da se stanje na tem področju in širše normalizira? Trenutno nam vlada stranka Mira Cerarja, ki je že tretji zaporedni poskus tranzicijske levice priti do oblasti z novo stranko, stranko etično in moralno neoporečnih novih obrazov, ki se po prevzemu oblasti kaj kmalo razgalijo. Vendar jih monopolni mediji ne prikažejo v pravi luči in jim je dovoljeno praktično vse. Njihove napake se hitro zakrije in pozabi. Kakšno prihodnost napovedujete Cerarjevi vladi? V nastajanju pa je tudi nova medijska hiša, ki bo poskušala normalizirati slovenski medijski prostor. Ali verjamete, da ji bo uspelo dovolj osvestiti slovenske volivce, da bodo začeli izbirati stranke po programu in vsebini in ne zgolj po aferah ter umazanih potikanjih? Tukaj je bilo toliko vprašanj pa tem, da kar dilema, kje začeti. Mogoče najprej na pravosodje nekaj. Zdaj, dr. Štuhec je prej v bistvu že večino odgovora podal. Zdaj, mogoče, če smo nekoliko bolj konkretni, tudi glede na to, da je bila Patria omenjena. Zdaj, eden od ključnih razlogov za to, da je stanje v slovenskem sodstvo oziroma celotnem pravosodju takšno, kot je to, da se je vzpostavil nek okvir, v katerem se toži in sodi v imenu ljudstva, ljudstvo pa tistih, ki sodijo v njegovem imenu, sploh ne smejo poznati. Tako da sodnikov ni dovoljeno slikati. Zvečer odprete televizor, vidite, kako recimo na hrvaškem sodišču, na zagrebškem sodišču sodnica bere sodbo in jo kamera snema in jo cela država gleda. Včasih lahko vidimo tak prizor celo iz Egipta ali pa iz Tunizije. Iz slovenskih sodišč pa nikoli. Lahko se slika pač obtožene,
odvetnike, tudi tožilce včasih, sodnikov pa ne. Mislim, da smo edina država na svetu, mogoče v Severni Koreji, nekaj podobnega, ker se to ne sme. Pa se na sodbi pa piše sodbo v imenu ljudstva. Ne sme se niti obravnav prenašati, niti snemati. Tam je dovoljen vstop akreditiranim novinarjem, ki so v glavnem posvečeni. In poročajo tako, da recimo v zadevi Patria, slovenska javnost niti z ene obravnave ni bilo obveščena o tem, kaj se je tam dejansko dogajalo. Novinarji so pisali, kdo zamudil, se kdo opravičil, koga ni bilo. Nič pa o tem, kaj piše obtožnica oziroma kaj bi moralo pisati in kakšna je bila obramba. Bilo je 50 teh obravnav, mogoče celo več. Če bi samo z ene, večina Slovencev lahko gledala posnetek, bi proces naslednji dan padel. Ne? Ker je bila taka farsa, da to enostavno ne bi moglo preživeti svetlobe dneva. Ampak se to ne sme. Se to ne sme. Zdaj, ko smo se branili tam, in smo rekli, kako čez te postopke in čez sodišče, nas je vesoljna medijska srednja še posebej mene obtoževala, da ne spoštujemo sodišča. Prvič, nikjer v ustavi ne piše, da moraš ti nek državni organ spoštovati. Ne. Moraš se da upoštevati tisto, kar piše v zakonu ali pa v ustavi, da moraš pa to še spoštovati. Ne. Zdaj, to je, bom rekel, že tudi nad principom moralnega. Ne. To. Ampak pri nas je to, so vsi ponavljali kot popagaji. Ne. In kakšnakoli kritika sodišče je bila tako razglašena za nespoštovanje sodišče. Potem pa glega, da je po 7 letih te kalvarije, je ustavno sodišče soglasno. Ne. Pa če bi jih tehtal levo, desno, je večina levo. Ne. Ampak ustavno sodišče je soglasno, tudi zaradi tega, da zadeva ne je prišla v Strasbourg in tam eksplodirala kot vesoljna sramota. Samo se, če je soglasno ne razveljavilo, ampak odpravilo vse 3 sodbe rednih sodišč. No in kaj smo pol doživeli? Najvišji predstavniki tega rednega sodstva so začeli kritizirati ustavno sodišče. Te pa eni strani zahtevajo od nas državljanov, da njih spoštujemo, sami oni se pa med seboj ne spoštujejo. Še več. Še mesece potem, ko je ustavno sodišče te sodbe odpravilo z odločbo, v kateri piše, da se sojenje niti začet ne bi smelo, ker obtožnica ne zdrži nikakršnega preizkusa, ampak še mesece potem slišimo državnega tožilca, ki je vodil ta proces oziroma obtožbo in tudi generalnega državnega tožilca, pa tudi predsednika Vrhovnega sodišča, ko še vedno, da so 3 sodišča potrdilo obtožbo, da nekaj mora že biti na tem. Čeprav, ne, teh sod ni več, pa se še vedno sklicujejo na nje. To se dejansko lahko dogaja samo v Sloveniji. Zdaj, kar se tiče usode vlade Mira Cerarja, je to, mogoče ste presenečeni nad odgovorom, je to pravzaprav nepomembno. Zakaj? Zato, ker Slovenija ne funkcionira kot normalna demokracija v tem smislu, da imate vlado pa vladno koalicijo na eni strani, na drugi strani pa opozicijo. Vlada ima večino, sprejema zakone, opozicija pač nastopa s svojim programom, kritizira, nadzoruje, predstavlja svoj program in potem se na naslednjih volitvah stehtajo in ne, če večina ljudi misli, da je tista vlada delala dobro, dobi še en mandat. Če večina ljudi misli, da je opozicija boljša, potem pač opozicija dobi mandat.
Pri nas tega normalnega poteka stvari vseh teh 24 letih od osamosvojitev, 25 letih od prvih, vsaj približno demokratičnih volitev, praktično ni. Še posebej zadnje 3-4 mandate je to zelo očitno. Ne? Recimo, ko je naša stranka v opoziciji in vodi v javnem mnenju in v bistvu na tem političnem polju premaga glavno vladno stranko ali pa vladno koalicijo, recimo podpora stranke Mira Cerara, oziroma zdaj menda je stranka modernega centra, je iz 35 ali 36 odstotkov na volitvah padla na 10 odstotkov, ne, javnem mnenju. Skratka, vedno teko mandata, ko se ustanovi neka nova stranka, ki pol zmaga, kot je Janković, zdaj Cerar, ta stranka v javnem mnenju gre dol, ne, zdaj, zadnjih parih mandatih je Slovensko demokratska stranka vedno pač v tem političnem spopadu v parlamentu, kljub tem neuravnoteženem, nenormalnem medijskem prostoru prevladala, ampak potem pred naslednjimi volitvami dva meseca prej ustanovijo novo stranko. Tako da največji problem zame kot predsednika Slovenske demokratske stranke, ki trenutno po vseh javnomnenjskih anketah vodi, je, da ne vemo, kdo bo naš nasprotnik na volitvah. Pravzaprav vemo, kdo bo naš dejanski nasprotnik, ne vemo pa, kdo bo na plakatih. Ker na plakatih nikoli ni dejanskega nasprotnika ali pa tekmeca, na plakatih so novi obrazi, ki jih skurijo potem v nekaj letih, ne? Ampak potem postavijo nove obraze. Ko hodiš takole po svetu, je eno najpogostejših vprašanj tistih, ki vse približno poznajo, ali pa tudi, če samo daleč poznajo, kaj se pri nas dogaja, to, kako je možno, da neka stranka, ki je danes ni, ne, pa se ustanovi nekaj tednov pred volitvami, potem zmaga na teh volitvah. Še kakšni ste to Slovenci? Da je to možno? Da takole nekdo pride v vašo hišo, še nikoli ga niste videli, ponuje vam nek produkt, ki ga prej, ne, še nikoli niste videli nikjer, niti ne veste, ali ga kdo že mal je preizkušen, ampak vi to kupite. Vse v tem čez en mesec, ne, ko ste že plačali, nezadovoljni, ampak kaj. Ne. Pa ne samo to. Drugo leto pride nek drug, branilec vam ponudi nekaj drugega in vi na isto finto še enkrat nasejete. Pa potem še tretjič. Kaj narobe z vami, ne? To je zelo pogosto vprašanje. Ker to se ni zgodilo samo enkrat, ne? Pri nas. Rekli boste, zakaj se to dogaja, se vemo, zakaj se to dogaja, ne? Zato, ker Slovenija nima normalnega medijskega prostora, ne? Mi imamo namesto tega propagandni aparat, oziroma kot sami sebe imenuje, zdaj smo slišali, aktiviste, ne? Zdaj so neki ključni ljudje tega novinarske, tako imenovane novinarske srenje, odkrito nastopili s tezo, da novinar ne sme biti neutralen, on mora biti aktivist. Dejansko, kdor ni aktivist, se ve za kjero stran, je zelo malo časa v službi, v delu na nacionalni televiziji, Pop TV ali kjerkoli. Na prstene roke lahko preštete take, ki so mogoče zdržali še. Ali pa se niso dali, pa jih doslej še niso odkrili. Med ne vem, ko 1000, 2000 novinarji v Sloveniji. Torej, samo v takšnem nenormalnem medijskem prostoru je to možno. Ne? Kjer nekaj mesecev pred volitvami celotna ta mašinerija začne nastopati s tezo, da so vsi enaki. Opozicija je itak za nič, ne? Kadar smo mi v opoziciji. Ampak tudi vlada je za nič, ne? Takrat začne tudi tisto aktualno vlado kritizirati, ker je ne more več braniti, ker je stvar
običajno preveč zavožena in ponudijo rešitev. Rešitev je, so novi neobremenjeni obrazi. In potem pride nek kandidat, kot je recimo Miro Cerar, ki nastopi z pridigo, ne, namesto s programom, kjer so glavne tri take točke ali pa sklopi, prvič pravijo, to, kar je bilo, mi nimamo nič s tem, ne, vlada in opozicija so za to odgovorni. Drugo, mi bomo to delali čist drugač, ne povejo pa kako. In tretjič, vse bo bolje, ne povejo pa kaj. Zdaj nekaj, kar ne moreš nič porjeti, ampak to se ponavlja, ponavlja, ponavlja. Novinari, ki to poslušajo, delajo pač pametne obraze in kimajo in potem še veliko gledalcev tudi kima, čeprav ne je točno, ne, čemu. In potem dobite rezultat na volitvah in po volitvah prvo sejo parlamenta, ko neka taka stranka, ki zmaga, zasede tista mesta v dvorani in vidiš, da se niti ne poznajo med seboj, ne? Da bolj tebe poznajo, kot pa da se poznajo med seboj, tako kot da bi nek avtobus izletnikov slučajno prišel tja, pa se ogleduje dvorano. Ne? In potem pridejo na dnevni red težke teme, ne? Treba je sprejemati proračun, zakonodajo. In kaj? Ne? Zjutraj berejo delo, dnevnik, pa pač to režimsko medijsko sceno in se pač ravnajo tako, kot je tam navodilo. Ne? To je za njih uradni list. Preizkušen, brez česarkoli. Tako približno to zgleda in jasno, da tisti, ki nekje v ozadju ravnava to mašinerijo, ne? Tukaj ne gre za enega človeka, ampak gre za pač nek sistem, za omrežje, ne? Ki pač se je vzpostavilo zadnjih 25 let na 50 let podlage. Ne? Prej, ne, zelo enostavno je potem s tako stranko ali pa s takimi strankami manipulirati. Ne? In glede na to, da so takrat s pomočjo dr. Franca Zagožne Slovenske ljudske stranke leta 2000 uspeli proporcionalni sistem, kakršnega imamo v Sloveniji, zapisati v ustavo. Vedno dobimo v parlament tam 6 ali pa 8 strank. Za koalicijo rabiš najmanj 3. Ne, zdaj, trenutno vlada ima srečo, ker so sem 3. Prej je bilo vedno treba še več, glavnem. In temu ozadju ni treba, da popolnosti obvladuje večino v parlamentu. Ne? Dovolj je, da obvladuje eno stranko v takšni koaliciji, ker s tisto stranko lahko zruši koalicijo in drži v šahu kogarkoli. Ne? Zato so naredili vse, da so tista naša zmaga za referendum, ko smo izglasovali večinski volilni sistem, ki ga je potem tudi ustavno sodišče potrdilo za to ustavno manipulacijo leta 2000, pač izničil. Zdaj smo obsojeni na to, da najbolj učinkovitega zdravila, ki ga je možno uporabiti v demokraciji za takšno situacijo, pravzaprav ne moramo uporabiti. Se pravi, večinski volilni sistem pomete za takšnim izsiljevanjem, samo v Sloveniji ga zaradi te spremembe ustave najbolj še mnogo časa ne bo, ali pa ga ne bo, dokler ne bo zares hudo. Zdaj smo pri tem tretjem vprašanju, to je nova medijska hiša. Jaz mislim, da primerjalno vzeto, ali pa tudi, če gledamo lastniško strukturo, to, kar imamo pri nas na medijskem področju, da je slabše, kot recimo v Rusiji. V Sloveniji je manj dejanske medijske svobode, kot je v Rusiji. Slišimo vsak dan, ki je, če vse, če spremljamo, tu je časopisje,
kako so v Rusiji kakšne medije odpustili, kakšnega novinarja, ne, ki ni bil pogodu režimu. Skor nikoli pa ne slište, da se je to zgodilo v Sloveniji, ne, pa se to stalno dogaja. Samo če so kdaj kakšnemu njihovu plačo znižali, takrat je velik hrup. Ne. Ali pa če je bil kakšen eksces, pa je potem bila kakšna reakcija, kot na nacionalni televiziji, nazadnje z tem ljubiteljem Al-Kaide, Valenčičem, ja, komu niso podaljšali pogodbe, pa je bila cela srenja na nogah. Ne. Bil sem pred nekaj dnevi na Kosovo. Ne. Zdaj, Kosovo je ekonomsko gledano, mogoče tam nekje na četrtini, ne, naše razvitosti, ampak ko Jugoslavija razpadala, je bilo razmerje 1:7, se pravi, so vseeno hitrejši napredovali kot mi. Ampak malo sem se posebej pozanimal za to medijsko sceno, ne, da je tam je prebivalcev kot 1,6 milijona. Imajo 4 televizije, ki pokrivajo, poleg nacionalne, še 3 komercialne, ki pokrivajo celo državo in vsaj ti dve televiziji sta povsem normalni. Ne. Takšni, kot jih v Sloveniji ni. Imajo 6 dnevnih časopisov in razen 2, ki malo spominjate na naš delo pa večer, so ostali čist normalni. Kosovo. Tukaj smo mi ostali na neki stopnji, oziroma smo šli nazaj, tukaj se strinjam z dr. Štuhecem. Tudi ta medijska scena je danes slabša, kot je bila konc 80-ih let, ne, ko sem išel v socializmu. Takrat je bilo tudi znotraj režimskih časopisov vseeno nekaj pogumnih novinarjev ali pa krogov, ki so prebijali te blokade. Ne. Danes ne prepustijo pravzaprav nič slučajev. Tako da, edina rešitev, da se to stanje popravi, in to je pomembno tudi za obe temi, o katerih sem govoril na začetku tega sklopa, je, da se tukaj spostavi neko konkurenčno okolje. Zato se letos trudimo s podporo tej novi medijski hiši in zdaj, kot so zadnje informacije, bo projekt prodaja delnic za tak osnov, ključni del nove medijske hiše, se pravi za to novičarsko televizijo, stekel 19. oktobra. Bilo je veliko poskusov, skoraj 20 raznih projektov v zadnjih 25 letih v Sloveniji, tudi veliko poskusov tujcev, da v Sloveniji ustanovijo nek nov medij, ne? Ampak so bili praktično vsi ali prežvečeni in niso nič drugačni od ostalih ali pa pregnani. Ne? Ker ta monopol, ko gre za oglaševalski kolanč, pač nadil svoje. Edino tega poskusa še ni bilo, ne? Katerega se gre zdaj, da pač tisti, ki nismo zadovoljni z tem stanjem in ki se tudi zavedamo, katastrofalnih posledic takšnega stanja. Naredimo kar lahko, kupimo 1-2 delnice, kakor pač moramo, in sami ustanovimo ta medij, ki jo pač v lasti tistih, ki bodo kupili delnice in ki bo skušal držati saj neko ravnoteže temu, kar se dogaja. Že to, da nastaja, malo preventivno deluje. Ne? Ker je zdaj, če nek urednik, ne bom rekel novinar, ampak nek urednik ve, da če on objavi neko laž, ne, no v enem drugem velikem mediju ta laž ne bo demantirana, bo to brez zadržkov naredil. Ne. Če bi povedal, da bo v nekem drugem mediju, ki ga bere ravno ali pa gleda ravno toliko bralcev ali pa gleda ravno toliko gledalcev, ali pa tudi nekaj manj, naslednji dan odgovor, ne, pa da bo smešno izpadel, ne, zato ker laže, pa tega ne bi naredil. Ne. Tudi če
dejansko tak, kakršen je in pokvarjen in pač v službi nekega interesa. Tudi na tem medijskem področju konkurenca deluje tako kot druge na v ekonomiji. Če je samo eden, ki prodaja produkte, ali pa če je pet, ki prodaja iste produkte, in ni nobene druge konkurence, se lahko zmenijo med sabo, dvigajo cene, vi ste morali tisto kupiti, če ste hoteli imeti ta produkt. Ne. Če pride nekdo drug, ne, ki je boljši produkt za nižjo ceno, ponudil, potem pa ta monopol razpade. Pa tudi, če je še tako močan. In ravno to je namen te nove medijske hiše in, kot je rečeno, delamo vse na tem, da tukaj zagotovimo čim širšo podporo in tudi to priliko izkoriščam, ne, da pozovem vse, ki čutijo, da je tukaj treba nekaj narediti, da pač pomagajo. Pač pomagajo in koliko nas bo dovolj, je to lahko tudi čist komercialno uspešen projekt. Se pravi, ne bo to zgolj neka pomoč, ne, ampak bo ta delnica ohranjala in čez nekaj časa lahko tudi povečevala vrednost. Kot je zapisala publicistka Alenka Puhar na ta prospekt, ne, ki vabi k nakupu delnic, zelo močan stavek je napisala. Pisala je, stvari je treba spremeniti, ne, same se ne bodo. Hvala. Gospod Štuhec, ponovno je aktualno vprašanje družinskega zakonika. Čakamo na odločitev ustavnega sodišča, ali bo dopustilo referendum. Kljub temu, da smo moderna, evropska, razvita, liberalna družba, temeljimo na tradicionalnih vrednotah in smo dolžni zaščititi družino, ki je osnovna enota človeške družbe in mala cerkev, ter je ogrožena praktično iz vseh strani, ker je to edina možnost za naše preživetje, ohranitev naroda in kulture. Kakšno je vaše stališče do te problematike? Kako, na kakšen način jo reševati, da bi bilo najboljše za vse in da bi kot narod funkcionirali s čim manj družbenimi konflikti? Ali bi se po vašem mnenju morala cerkev še bolj izpostaviti ter vstopiti v kampanjo odločno kot del civilne družbe ter tudi iz prižnic in pozvati ljudi k udeležbi na referendumu? Kar se tiče tega zakonodaje in pa problema družine in vsemi drugimi problemi, ki so s tem povezani, je seveda zadevo treba najprej postaviti v nek konkreten kontekst. Ne? Jaz kot teolog in kot duhovnik nimam dobenih težav s tem, da je država sekularna in da je tudi liberalna. To pomeni, da pač katoliška cerkev in mi katoliški duhovniki in naša teologija ne more biti edino merilo za vzpostavljanje pravnega reda v taki državi. In tega se na nek način cerkev v sedanjem svetu bolj ali manj vse povsod zaveda. Ko vstopamo v javno debato in tudi v politično debato, ko gre za spremembo zakonodaje, takrat seveda ne moremo v prvi vrsti argumentirati recimo z teološkega vidika ali pa z vidika vere. Takrat je treba najprej argumentirati z vidika zdrave pameti, z vidika razuma, z vidika znanosti, z vidika, ki je na nek način vsem ljudem jasen. In moj argument pri spreminjanju družinske zakonodaje, ki bi rada izenačila v vsem različno spolne zveze z istospolnimi zvezami, je sledeč. Če mi nekdo lahko dokaže, da sta dva moška pa dve ženski enako moškemu pa ženski, potem jaz s tem nimam problema. Potem pač naredite izenačitev. Ampak jaz še vedno mislim, da mi tega nišče ne more dokazati. Ne eksperimentalno, ne pravno, ne kakorkoli drugače.
Torej, ker vsakemu pamet kaže, da to ne more biti enako ali isto, torej je posledica na področju zakonodaje, da moramo stvari različno urejati. Jaz nimam dobenih težav s tem, da se tudi v sekularni in liberalni državi uredi položaj tistih, ki so istospolno usmerjeni in živijo v svojih takšnih ali drugačnih skupnostih. In če je ta skupnost trajna in če recimo dva skupaj živita nekaj let, najbrž tudi skupaj se njuno premoženje oblikuje na osnovi tega, imata tudi lahko kakšne težave, ki so povezane z socialnimi ali zdravstvenimi zadevami in je prav, da država tudi te stvari ureja. Ne? Država ni cerkev in cerkev danes ne more biti tista, ki bo edina postavljala merila za nekaj. Država, tako kot sem rekel, je sekularna, je tudi liberalna. In zato mora urejati tudi tiste stvari, ki jih pač državljani živijo. Vendar to ne pomeni, da mora spreminjati stvari, ki se jih ne da spremeniti. In to, kar sem prej rekel, vi ne morete moškega pa ženske spremeniti v dva moška ali pa v dva ženske. Dobro, bo kdo rekel, seveda lahko tudi z operacijo to spremeniš. Ja, normalno. Nas lahko vse naredimo tudi z operacijo. Ampak normalno v našem vsakdanjem življenju vsi vidimo, da smo pač različnega spola. In da ta različni spol je prevladojoč, je večinski. In večinsko spostavlja tudi medsebojna razmerja, ki so zakonska razmerja in potem posledično družinska razmerja. In ne more to biti enako nečemu drugemu, kar je pa tudi seveda prisotno v naši družbi. Si ne smemo zatiskati oči. E, tudi to je pač del neke družbe in če smo demokrati, če smo svobodno naravnani ljudje, če želimo drugim to, kar želimo sebi, potem seveda jaz nimam težav s tem, da država tudi te stvari ureja. In ta država je v času vlade gospoda Janeza Janše to uredila. V veliki meri uredila. Morda koga moti, da imamo zakon, ki govori o registraciji istospolnih zvez. Dobro, jaz bi rekel, jaz sem takrat tudi nekaj sodeloval pri tistem zakonu, ta registracija nas spominja na avtomobile, pa na registriranje avtomobilov, je morda res neprimeren izraz. To se da spremeniti. To ni dobena težava. Ampak, vprašajmo se, koliko ljudi pa je izkoristilo ta zakon? A je narejena kakšna konkretna analiza, koliko istospolnih parov se je na osnovi te možne registracije tudi registriralo in iz tega uživalo potem tudi tisto, kar jim zakon omogoča. Te analize nihče ni naredil poštene. Vsaj javno je ne poznamo. Zato, ker je niso hoteli izkoristiti, ker so bojkotirali ta zakon. Ta zakon so pa bojkotirali ne zaradi tega, ker bi bil slab, ampak zato, ker oni hočejo spremeniti neke vrst, na nek način kulturno izhodišče v tej družbi. Oni hočejo, in to ne samo pri nas v Sloveniji, da smo si najasne, to hočejo po celem svetu dejansko, po celem zapadnem svetu, hočejo obrniti na nek način tisto, kar je temelj v družbi. In ne pristanejo več na to, da je za vsako družbo in za njeno prihodnost pomembno, kakšno je razmerje med različnima spoloma, tudi zaradi potomstva, tudi zaradi rodovitnosti. In ker hočejo to spremeniti, zato ne marajo nekega zakona, ki jim praktično daje vse, kar potrebujejo za svoje normalno življenje. In tu ne gre več za to, da nekdo hoče doseči na področju zakonodaje stvari zaradi tega, ker mu jih ta država ne omogoča. Ne, tu gre za čisto ideologijo, za ideološki boj, za ideološki spor in tudi na predpostavki, ker vejo točno, da cerkev pač na to nikoli ne bo pristala in ne more pristati, ne? In ker je cerkev zmeraj dobrodošla municija pred volitvami in sicer, ne, bodo to tudi izkoriščali v politične namene. In to počnejo. Vedno znova so to počeli
in tudi počnejo. In zdaj tu je vprašanje, recimo, do kake mere je pametno, da se crkva tu angažira. Ja, jaz mislim, da je pametno, da se angažira, ampak pametno se mora angažirati, ne neumno. Ker crkva se lahko tudi neumno angažira. In kako se naj pametno angažira, sem povedal. Tako, da s pametnimi argumenti nastopa v javnosti. Ne pa z argumenti, ki v nekem segmentu družbe, ki pač s krščanstvom nima recimo več dobenega pravega stika, niso razumljivi. Ampak pogledajte, en deklarirani liberalec in levičar, kot je psihoanalitik Vodeb, in pa mi v katoliški cerkvi imamo na tem področju skupni jezik. Vsi vidimo isto. On, ki zagovarja teorijo Freuda, in mi, ki zagovarjamo našo krščansko teologijo. Vsi smo prišli, torej nekdo, ki prihaja iz psihoanalitične znanosti in nekdo, ki prihaja iz teologije, vsi govorimo isti jezik na tem področju. Ampak to ne zaleže v slovenskem, tudi javnem medijskem prostoru, to, kar je problem našega medijskega prostora. Novinari se ne vprašajo, kaj je znanstveno utemeljen argument, kaj je teološko utemeljen argument, kaj je sociološko utemeljen argument in tako naprej. Njih to ne zanima. Oni v svoji vsakdanji propagandistični maniri trobijo tisto, kar jim je pač nekdo naročil, da morajo trobiti in da morajo ljudi prepričati, da bodo tako glasovali. In tu je seveda tudi za cerkev teren zelo težak. Tudi iz tega razloga, ker dobro, imamo nek radio ognišče, ne? Sicer pa tudi po drugih medijih bi lahko rekli, da je sorazmerno malo možnosti. Jaz osebno se ne smem pritežovati. Ne? Jaz imam sorazmerno veliko možnosti primerjavi s mojimi sobrati. Ne? Ampak tudi glede na te možnosti bom rekel, ne tako. Jaz sem dolgo upal in se bal, da se bo medijski prostor spremenil. Pa sem bil kolumnist celo v dnevniku, v najbolj rdečem udbovskem cajtingu. Pa sem vedel, kje sem bil kolumnist. Ne? Ampak sem rekel, probal bom. Ne? Da nišče mi, recimo, meni nišče ne more očitati, da nisem bil pripravljen za dialog, pa tudi z udbo, če hočete. Ker sem vedel, da je udbovski cajtnik dnevnik. Ampak odgovor, ki ga dobiš, je zloraba. Ne? Ti napišeš komentar, v katerem recimo zastopaš ena stališča, oni pa ti zraven lansirajo 10 člankov, s katerim povozijo vse tisto, kar si ti rekel. Potem pa rečeš, a tak bedak bom še naprej, da jim bom držal demokratično fasado. Ne, hvala lepa. Jaz sem se v 25 letih naveličal držati demokratično fasado enoumnemu slovenskemu medijskemu prostoru. In se zahvaljujem za tako demokratično fasado. Ker je treba enkrat iz fasade preiti v realnost. Gospod Janša, v zadnjem mesecu se soočamo z množicami tako imenovanih beguncev ali migrantov, večinoma arabskega porekla, ki prodirajo proti centru Evrope. Vemo, kako je ukrepala Madžarska in se začela pravočasno pripravljati na val teh ljudi, medtem ko je slovenska vlada rahlo zaspala. Nemčija in Avstrija napovedujeta zaprtje meja, zna se zgoditi, da bo velika množica teh ljudi ostala pojeta pri nas. Kakšne rešitve za reševanje te krize predlagate vi, kot izkušen evropski politik, ne samo pri nas, ampak na nivoju celotne Evrope oziroma v širšem mednarodnem prostoru? No, tega problema Evropa na svojem ozemlju ne more rešiti. Da trenutno je na svetu več kot 50 milijonov beguncev oziroma razseljenih oseb. Ne, tega problema ni možno rešiti na ta način, da se te milijone sprejmemo v Evropi. Ker če bi se to zgodilo, bi tudi Evropa postala natančno takšen prostor, iz katerega oni zdaj bežijo. Ne? Lahko seveda Evropa na pameten način pomaga, da
se ta problem rešuje tam, kjer nastaja. Ne? In tukaj je bilo veliko zamujenega in del teh kritik je upravičen. Ravno zaradi teh zamud, ne, ko se ni pravočasno reagiralo, ker vojna v Siriji je že leta, Libija je postala nedelujoča država že pred leti, v Iraku je ta islamska država že pred 4 leti začela to ofenzivo, Afganistan, vemo, koliko časa to traja. Zato, da se lahko začne reševati ta problem na izvoru, pa vseeno mora Evropa nekaj narediti za to, da bo svoje meje zavarovala. Ne? Zdaj, ne celotna Evropska unija, ampak večina držav nas je v Schengenu, kar pomeni, da imamo zunanjo mejo. Del te meje je tudi meja med Slovenijo in Hrvaško. Hrvaška je Evropski uniji ni po šengenskem območju. In po evropskih predpisih, tudi po naših predpisih, je to trdno varovana meja. Ne? Simo zato nek turški ali pa nek kosovski državljan, zato da lahko vstopi v to šengensko območje, potrebuje proceduro, ki pa neko traja tudi več mesecev. In mora dokazati, da ima sredstva za preživljanje, da se v počasu, ko bo viza iztekla, da se vrne domov in tako naprej. Zdaj, s tem valom beguncev, ki je prišel v Evropo, ampak se je začel intenzivno večati od aprila letos naprej, je ta sistem padel. Ne? Praktično noben od teh, ki smo jih videli stati v kolonah, bodi si pred našo mejo, na srečo zelo kratek čas zaenkrat, predvsem pa na meji med Srbijo in Mađarsko, praktično noben od teh ni izpolnjeval teh kriterijev. Ne? Niti ni izpolnjeval kriterijev po Dublinskem sporazumu za prosilca za azil, ker je tudi v tem primeru procedura predpisana, ki se v glavi ni spoštovala. Ne. Hoda. Zdaj, ko je po tej združitvi leta 2004, po tej veliki širitvi Evropske unije, ki šla pred neko prvo resno preizkušnjo, glede bistvenega vprašanja, ker meje vsake skupnosti so bistveno vprašanje, smo padli na izpitu, ne, in zdaj delamo popravnega. Ne, kar se aktualne situacije tiče, je v Bruslju veliko upanje, da bo zima ustavila ta val in da se bo preko te zime našlo rešitev. Zdaj, po informacijah, ki jih imam jaz, je to predvsej optimistično pričakovanje. V vsakem primeru pa je pa čeprav zamudo, se je potrebno sprejeti, bi morala mednarodna skupnost izvesti vrsto ukrepov, ne, ki jih ni. Ne, predvsem zato, da se razmere stabilizirajo. Na ta način bo zdaj, če prenehajo spopadi v Siriji pa v Iraku pa v Afganistanu, potem beguncev, ki bežijo pred vojno in spopadi, ne bo več. Ne, bodo pa še vedno ekonomski migranti, ki po glavnem prihajajo iz afriških držav, kar je pač drug problem. Tam je potrebno okrepiti razvojno pomoč. Ampak ta leta zamude so povzročila, ne, da danes na voljo ni nekih zelo enostavnih rešitev. Zdaj, kot običajno, najbolj za to na onih če odgovarjal. Zdaj, kar se Slovenije tiče, če bi ta val, ki je šel čez Hrvaško, pa je šel potem na Mađarsko, prišel čez Slovenijo, jaz mislim, da danes te vlade ne imeli več.
in dejansko bila popolno nepripravljena in vse skupaj razpadlo. Po situacijo, čeprav je stvar trajala samo 3 dni, ko so morale humanitarne organizacije skrbeti ne samo za begunce, ampak tudi za prehrano policistov. Niti tega ni bilo splanirano. Ne. Zdaj so zdaj kake boljše priprave izvedene v tem času, ne, ki smo ga dobili predvsem po milosti Mađarske, ne, ki ni zaprla meja s Hrvaško, čeprav je to napovedala, da težko rečem. Ne. Mislim pa, da če se bo ta val še naprej krepil, glede na današnjo najavo Višegrajske skupine, da bo Mađarska zaprla meje. Višegrajska skupina se je namreč dogovorila, da bodo policijske sile češke, slovaške, poljske in mađarske skupaj, ne, varovale mađarsko mejo. Kar se da pomeni, da bo šel potem verjetno ta val do Nemčije, dokler bo Nemčija še sprejemala begunce, je pa to tam zelo hud notranje politični problem, poleg vsega ostalega, še pač ta val čez Slovenijo. Res je, da pač ti ljudje ne želijo ostati pri nas, si želijo v Nemčijo, prepričani so, da jih Nemčija vabi deloma, pač je to prepričanje utemeljeno, ne vem, koliko časa še bo. Problem pa lahko nastane, velik problem za Slovenijo pa lahko nastane, tako kot ste sami omenili v vprašanju, ne. Takrat, ko se to ustavi in ko je še nekaj 100 000 ljudi na poti, ne, potem bo blokar, bo ta, ne, gneča nastala pač pred tistimi mejami, ki bodo bolj švarovane. Ne. Ker je Schengen v veliki meri, ne, razpadel kot sistem. Mađarska, ki ga edina skušala izvajati, je bila močno kritizirana po evropskih medijih. Doživeli smo situacijo, ko se je tudi zelo grobo, ne, kritiziralo tudi naših medijih, ne, da ne govorimo o izjavah uradnih predstavnikov, ko se je napadala tistega, ki je se vsaj trudil za to, da bi spoštoval veljavni evropski pravni red. Za Nobelovo nagrado se predlaga tiste, ki tega niso. Se treba vprašati, da kaj usoda Evrope, no, če bi to postalo neko, recimo, tudi moralno vodilo. Ampak, da ne končamo samo pesimistično. Tam nekje od začetka oktobra je vseeno, no, mednarodna skupnost na višjih obratih. Če ste sledili ta dogajanja, vsaj na površini, ko se vključuje Turčija v reševanje tega problema, Jordanija, Libanon, ko se v milijardah veča ta pomoč za to, da se tem ljudem pomaga pač čim bliže njihovih matičnih držav. Zdaj, tukaj so neki realni resursi angažirani in gredo koraki v pravo smer. Ne. Je pa to bitka s časom, bomo videli, če se bo ta čas, ki je bil izgubljen, dalo nadoknadi. Zdaj, zgolj govorjenje o tem, da moramo biti solidarni, gledajte, to ne pomaga nikomor. Ne. To ne pomaga nikomor. Tukaj še en zelo pomemben element. Ti ljudje, recimo, ki zdaj bežijo iz Sirije, ne, to je njihov srednji razred, kakršen pač je v Siriji. Ne. Sirija tudi ni bila najbolj zaostala država, karkoli si mislimo pač o diktatorju Asadu. Ti ljudje so nekaj časa čakali, predvsem v Turčiji in Jordaniji, da se bo situacijo doma umirila in da lahko odšli domov. Minila so leta, situacija se ni umirila, postajala čedalje slabša, mednarodna skupnost ni imela nobenih resnih formul za rešitve in so počasi obupali.
tudi države, ki so bile najbolj obremenjene s tem, so počasi obupale in tamle nekje aprila letos so se v turških, jordanskih, tudi v sirskih časopisih na ozemljih, ki so še pod kontrolo Asada, naenkrat začeli pojavljati prispevki o evropski azilni politiki, o tem, koliko nek prosilec za azil dobi na mesec, ne, če zaprosi za azil v Nemčiji ali na Danskem. Cele tabele so bile objavljene, ne, vse, ne vem, od Mađarske, kjer je ta denar praktično zelo nizek, do Danske, ki je imela do spremembe pred enim mesecem mesečno nadomestilo samskemu prosilcu za azil 1600 evrov. Ne? 1600 evrov. Ne? Za družino bistveno več. Še nekako so ljudje, ki so bili že 3 leta, recimo, ne, v teh taboriščih to brali, ne, vse to v njihovem jeziku, je bilo odločitev zelo enostavno. Ne? Krati so še posebej v Turčiji, kjer so podjetni, ne, v Istanbulu predvsem, nekrat zrasle te posredniške nepremičninske agencije, ki so tem ljudem ponujele, da jim pač uredijo prodajo premoženja doma, ne, kolikor ga je bilo, in so potem ti začeli za nekaj 10% realne vrednosti prodajati hiše v Siriji, v Iraku, pač vrtniške delavnice in tako naprej. In s tem denarjem potem potovati na zahod. Ne. To, kar smo mi videli na televiziji, se pravi, te kolone ljudi, ki peš gredo, to je zelo majhen del tega begunskega vala, ki je prišel v Evropo. Ne. Večinoma tega pač za njihove razmere premoženšega srednjega razreda se je organiziralo, bom rekel, bolj podobne oblike prevoza in tudi prestopov čez mejo, ne, še vse na Mađarsko v prvem trenutku s kontakti, ko jih je pač nekdo z avti počakal in ko so šli enkrat čez šengensko mejo, ni nobene, ne, nobene kontrole več bilo. Ne. Tako da v Nemčiji je po ocenah njihovih služb najmanj še enkrat več, kot jih je registriranih, enako v Skandinaviji in tako dalje. Tako da, ključen problem, ki pa nastane s tem, pa tudi s tem, če se recimo do konca sledi tem pozivom, kako je treba te ljudi vse sprejeti v Evropi in jih integrirati, se postavlja vprašanje, kaj pa bo potem z njihovimi matičnimi državami, ne? Če bodo vsi šolani ljudje od tam odšli. Ne? Tudi če se tam spopadi ustavijo z vojaško silo, kdo bo pa tiste države normaliziral? Ne? Bo to večen problem. Tako da ta vabila, ki so recimo prišla z Nemčije, tudi z nemške industrije, češ kar prite se in mi rabimo delavce in ne, inženirje še posebej. Ne. To je zelo sebično. Ne. Bolj kot Nemčije jih rabi Sirija, ne, če se recimo. Ne. Če nočemo, da bo ta problem stalno na vratih Evrope ne, še desetletja. Ne. Vidimo, recimo, posledice takšne kratkovidne politike vidimo v Bosni. Bosna in Hercegovina je danes sicer izginila iz prvih stranih časopisov, ne, ker ni spopadov. Vsako leto, ko je ta slovesnost v Srebrenici, je spet v središču pozornosti, drugače se potem malo ve in piše. Ampak Bosna je v bistvu evropski protektorat, kamor Evropska unija, tudi mi vsi skupaj vsako leto ne, pošiljamo stotine milijonov evrov. Ključno besedo ima naš rojak Valentin Insko, ki je visoki predstavnik Evropske unije, dolj, ki je v bistvu guverner Bosne, ki lahko razveljavi zakon ali pa da veto ali pa prekliče v bistvu kakršnokoli kadrovsko odločitev. Skratka, to ni država, ki bi funkcionirala, ne? Ker neko korupcija cveti in birokracija in brezposelnost zelo visoka. In en od ključnih razlogov je tem, da so ne vsi, ampak recimo velika večina šolanih ljudi se iz Bosne izselila, tako ali drugačne. Mnogi so bili tudi pobiti, ampak velika večina se jih je izselila.
in se ni vrnila. Ne. So danes zdravniki na Švedskem, v Švici, igrajo nogomet, ne vem kje, ne. In so njihovi državljani že, so inženirji v teh podjetjih ali pa delavci v teh podjetjih, ne, izobraženi. Bosni jih pa ni, ne. In zdaj, to napako ponavljati z napačno politiko, ne, tudi pri državah, ki so bistveno večje, je zelo kratko vidno, ne. Tako da tukaj bo potreben premislek znotraj Evropske unije, hitra sprememba mnogih predpisov, ne, predvsem pa neko poenotenje, v tem smislu, da ne bomo imeli znotraj iste skupnosti države, ki bodo ljudi vabile in države, ki bodo pač postavljale meje. Ne. To enostavno ne gre, ne. Če imamo skupne meje, ne, če imamo skupne politike, enoten trg in tako naprej. Tako to je resno vprašanje, dejansko je ta tako imenovana migrantsko-begunska kriza pač od konca hladne vojne najbrž največja preizkušnja za Evropsko unijo. Ne. In to vpliva na vse. Mogoče se mi tega čist ne zavedamo, ampak temu tako je. Zamenili ste še eno stvar, verjetno smo že malo dolgi, ne, pa že na uro gledate. Bi končal s tem. Omenili ste eno knjigo, ki je tudi na prodaj zunaj, na Oriško kraljestvo. Mislim delati reklamo za njo. Ne. Ampak jaz sem se tega pisanja lotil zaradi tega, ker se mi je enkrat zazdelo, da mislim, da še bolj prepričan v to, da imamo v Slovenci veliko problemov zaradi tega, ker imamo težave z lastno identiteto. Ne. Ti lahko vrtiš ljudi okoli, toliko bolj pa manipulira z njimi, kolikor manj vejo o sebi. Ne. Zdaj, identiteta je to, da veš, kaj si in to tudi hočeš biti, ne. Zavestno. Zdaj, če pogledamo naše življenje v socializmu ali pa komunizmu, z eno od glavnih značilnosti tistega časa je bilo to, da, in to smo tudi si govorili, da splošno občutenje, da oblast hoče, oziroma da oblast hoče prepričati ljudi, da se je zgodovina začela leta 45. Ne. Tisto, kar je bilo prej, ni bilo nič vredno, ali pa je bilo označeno za nazadnjaško. In ta desetletja so naredila zelo veliko škode. Ne. Danes velika večina Slovencev ne pozna stotine naših rojakov, ki si zaslužijo spomin, ki so uspeli v svetu, ne, ki so bili od Nobelovih nagrajencev do olimpijskih prvakov, ne, katere nismo smeli slišati, ker so recimo bili to naši rojaki, ki so šli v Argentino po vojni, pa se o njih ni smelo govoriti, kot recimo o Dinku Bertonclju. Pa so tudi ljudje, naši rojaki, ki so čas v Avstro-Ogrske, recimo, ne samo uspeli, ampak prispevali k bodi si k kulturi, bodi si k umetnosti, bodi si k znanosti tistega časa. In jih najdete v avstrijskih ali pa nemških enciklopedijah ali pa ameriških enciklopedijah, ne, mi jih pa ne poznamo. Doktor Edward Gobec iz Clevelanda, naš rojak, je pred časom, pred meseci izdal knjigo, ki se imenuje Znameniti ameriški Slovenci, ko sem tisto knjigo prelistal. Notri so od vrhunskih znanstvenikov NASA do konstruktorjev Boeinga, do šefov ameriških multinacionalk, do ameriških admiralov, vsi Slovenci, prve, druge generacije. Za kjer je tudi jaz, za mnoge nisem nikoli slišal. Ne? Skratka, teh 50 let socializma je na Slovence zelo uspešno odrezalo od pomembnih virov naše identitete, tudi naše samozavesti.
Imamo pa takšne probleme tudi iz prejšnjih časov. No. Eno od teh glavnih problemov, vezanih na identiteto, je recimo naš izvor. Včasih, ko ste vi hodili v šolo, tudi jaz, je v naših učbenikih pisalo, da smo Slovenci prišli iz Karpatov, ne, tam nekje med 5. in 6. stoletjem, nikjer ni pisalo čisto natančno, čeprav za 5. in 6. stoletje po Kristusu obstajajo z evropskega tla kar, rekel, natančni zapisi o tem, kaj se je kdaj dogajalo, kdaj so bile kakšne selitev ljudstva in tako naprej. Skratka, mi smo kar kupili to pravljico, da ne, prej nas ni bilo tukaj, pa smo pa prišli tam nekje iz Zakarpatov, tudi nihče ni nikoli povedal, odkje točno, ne, ker tudi tam je zemljevid, ne, Zakarpati, in je tudi takrat bil. Včeraj nas ni bilo, danes smo pa že bili. Tako da bi prišli sem na nek prazen prostor, ker ni bilo nobene zgodovine, od nekod, ker tudi ni bilo nobene zgodovine. In mi smo to kupovali, še vedno kupujemo. Ne. 99% Slovenci je še danes prepričanih, ne, če jih vprašaš. Aha, Slovani, seveda, malo se spomnimo, Finžgar je pod Svobodnim soncem, pa predino pesem o praslovanu. To smo nekje mi. Ta zapis o tem našem izvoru je čista izmišljotina. To je pravljica. Ne, tistih čas ni nobenih selitev ljudstev v tej smeri. Ne. Tudi to, kakšnih učbenik je tudi pisalo. Prej smo mi sem prišli, so pa tukaj živeli Ilirji pa Kelti. Pa se večina Slovencev potem predstavlja Bobre, Janeza Jalna, iz časov, ki so 5000 let starejši. Ne? Z bronaste dobe, z kožami okrog pasu. Ne? Nič nobenih dvomov ni bilo dopustnih v zvezi s tem izvorom. Nobenega tudi dejansko na večnem času nekaj dosti zanimali, kaj pa se dejansko dogajalo na naših tleh, recimo pred 2000 leti. Veliko se je pisalo, ne, tudi priznano, znanstveno o času karantanije, ampak to ne bi bilo že potem, ko smo prišli za Karpatov, to nikoli ni bilo tako sporno. Ampak 1000 let pred karantanijo na našem ozemlju recimo obstajalo Noriško kraljestvo. Neka za tiste čase sijajna državna tvorba, industrijska velesila, kjer je zgotovo tudi nekaj naših genskih korenin, če ne drugega, pa je bilo na našem ozemlju, potem nič ne vemo. Ne. Ko sem jaz naletel na te vere, sem jih pač proučeval dolgo vrsto let in na tej podlagi nastala knjiga Noriško kraljestvo, ker sem jaz uporabil vse tiste zgodovinske vere, ki sem bil na razpolago, tudi arheološka dognanja, in sem to pač zapakiral v povest oziroma v roman, kjer se tako lažje bere. Ne. Tako da knjiga je fikcija, ne, izmišljena zgodba, vendar pa postavljena nek zgodovinski okvir, ki ga 90% prebivalcev te države pač ne poznane. Tako da, če koga to zanima, pač priporočam v branje. Ampak, da mogoče še bolj nazorno nekaj rečemo o identiteti, se spomnimo, kako smo mi začeli danes ta večer. Začeli smo ga z evropsko himno, pa še prej z slovensko himno. Vsaj prepričani smo, da je bila tisto slovenska himna. Ne, pevci so krasno zapeli sedmo kitico Prešernove Dravljice. Ampak če preberete slovensko ustavo, v slovenski ustavi ne piše, da je
naša himna Sedma kitica Zdravljice. V stavi piše Himna Republike Slovenije Zdravljica. In mi smo celo Prešernovo Zdravljico kot himno izvajali, od osamosvojitve naprej še prej, pa do leta 1994. Potem pa je slovenski parlament, koalicija pa bila SKD oziroma LDS, SKD in Združena lista, naškočil predlog, sprejel zakon, v katerem piše, nasprotju s tem, kar piše v ustavi, himna Republike Slovenije je sedma kitica Prešernove Zdravljice. Čem je problem? Ko je slovenski zamejski pisatelj Boris Pahor obhajal 100. obletnico, je dal tudi intervju, ki ga večina slovenskih medijev ni objavila ali pa ga je cenzurirala, v katerem je to protiustavno spremembo problematiziral na ta način, da je dejal, da smo Slovenci edina država, ki se v svoji himni ne predstavi. Pojemo himno kot sedmo kitico, kot našo himno, ampak ne pojemo o sebi, pojemo o drugih. Ne? Žive naj vsi narodi, ki jih repenje dočakala. In Boris Pahor je rekel, tisti tujci, ki to slišijo površno, so vsi navdušeni, češ, kaka lepa himna, ne, za vse druge, internacionalna je to. Tisti, ki pa se malo zamislijo, pa pravijo, kdo pa si ti, ki me hočeš imeti za prijatelja? A se ne bi spodobilo, da se najprej predstaviš? Tako da, če bi že krajšal Prešernovo himno, ki je mojstrovina v celoti, izjemna mojstrovina, potem je treba sedmi dodati saj še drugo kitico, ne? Ker se predstavimo, ne? Če bi na naših preditvah činoma izvajamo obe kitice ali pa celotno, ampak ko smo to skušali narediti tudi na državni proslavi leta 2012. Se verjetno ste zasledili žalčne napade na to, je bil pogrom. Češ, da je se na državni proslavi izvajala protizakonita himna. Ne? Izvajala se je ustavna himna. Zakon je pa v bistvu neustaven. Do te situacije nismo prišli slučajno. Ne. Ni Jože Tuškolču kamen padel na glavo, ne, pa je predlagal to kar tako. Ne. Obstaja članek iz leta 1942 objavljen v glasilo Komunistične partije Slovenije med vojno. Glasilo Komunistične partije Slovenije leta 1942 se imenovalo Delo. Ne komunist, tajna sto kasneje Delo, to, kar je danes naš osrednji dnevnik. No in tem, v tem članku je Boris Kidrič, takratni sekretar Komunistične partije Slovenije, zapisal, da je bil članek o tako imenovani prenovi slovenskega naroda, presnovi slovenskega naroda, ki bo postal narod proletarec. In ko bo ta proces dokončan, je zapisal Kidrič, je pesem, ki bo ta proces zaokrožila in ga kronala in mu dala piko na i, sedma kitica Prešernove Zdravljice, kajti to je naša internacionala. In potem je Slovenija živela v socializmu, pa
pa si takrat vseeno niso drznili tega zapisati v socialistično ustavo. Ne? Če se spomnite, bila velika zadrega, ali ne, republike imajo lahko svoje himno ali ne, so bila obdobja bolj liberalna, takrat pod Kavčičem, ko se je neka himna izvajala in to je bila naprej zastave slave, ne, Simona Jenka, to, kar je danes himna Slovenske vojske. Tam po letu 88 se je že malo zapela Zdravljica, ne. Ampak to, da bi pa v socializmu, ne, zapisali v republiško ustavo, da je himna sedma kitica prišljena z ulice, to pa si tudi takrat niso upali. Ne. So pa to naredili v samostojni slovenski državi leta 1994. Te naše poslanske skupine doslej trikrat ali štirikrat, ne, predlagala spremembo tega zakona, tako da v zakonu piše isto kot v ustavi. In štirikrat smo bili preglasovani. Torej nekomu je v bistvenem interesu, da ne, je identiteta čim šipkejša, da ne vemo, kaj smo, da se tega ne zavedamo, ker je pač s takim ljudstvom bistveno lažje manipulirati. Ne. In seveda, ker je ta propagandni stroj tako močan, ne, če bi danes naredili anketo med Slovenci, od kdaj je sedma kitica Zdravljice naša himna, bi mogoče s kako izjemo vsi rekli, od začetka. Ne. Ni res. Ni res. Poglejte posnetek, če ga imate 26. junija 1991, ko smo dvignili novo slovensko zastavo in razglasili samostojnost. Kaj se je takrat pelo. Pa tudi potem na vseh preditvah do leta 94. Tako da s tem problemom lastne identitete se je pač potrebno ukvarjati in treba je začeti na korenih. Ne. Mora nas zanimati to, kaj je bilo z nami in z našimi pred našo generacijo. To je vse slovensko občestvo, to smo... To mu je že baterija obupala. To ni tako nepomembno, ne. Kot se zdi, ali pa kot vam bo kakšen sosed rekel, če vam boste mogoče to, kar ste zdaj slišali, skušali povedati. Ne. Pa bo rekel, se ni res, ne, se je himna, je bila skozi to. Zdaj, ta primer kaže tudi na to, kako je pa, z nami enostavno manipulirati, ne, kako se nas kuha kot žabo v loncu. Ne. Počas, ne. Če boste žabo vrgli v krob, bo skočila ven, ne. Če boste dali pa v mlačno vodo, pa počas se gre, ali boste pa skuhali, ne da bi ušla. Ne. Zdaj nas postavljajo bolj v ta položaj. Nismo v fizičnem loncu, smo pa v medijskem. Ne, zato je dejansko neka normalizacija slovenskega medijskega prostora. Ne, ključen pogoj za to, da bomo krepili lastno identiteto, pa tudi ključen pogoj za to, da bomo živeli bolj normalno. Ne, da bomo izkoristili potencijale, ki jih imamo, da ne bomo živeli od kreditov, ki jih bomo kasneje morali drago vračati, da bodo pokojnine višje, plače višje, da mladim ne bo treba hoditi na delo v druge države, ampak da bo teh priložnosti dovolj doma. Vse te potencijale imamo, vendar pa, če se stvari upravljajo na ta način, kot se to zdaj dogaja, pač ne bodo nikoli izkoriščeni. Ne. Tako da, to niso samo politična vprašanja, ne. Niti samo moralna, ne. To so tudi ekonomsko vprašanje naše prihodnosti in bolj bo odprt prostor za razpravo o teh vprašanjih, prej bomo sposobni probleme reševati.
Dovolite, da se ob koncu v imenu organizatorjev Slovenske demokratske mladine zahvalim obema gostoma za današnje vsebinsko izjemno bogate odgovore. Hvala tudi občinskemu odboru SDS Veržej in Pomurski regijski koordinaciji SDS Veržej, SDS za vso pomoč pri pripravi in izvedbi dogodka. Ob izhodu imate možnost nakupa knjig, ki jih lahko dobite s posvetilom avtorja. Hvala tudi glasbeni skupini Spes, ki se nam je predstavila že v začetku in vabljeni, da jih po zaključnem nastopu nagradimo s bučnim aplauzom. Gospod Štohec, prosim še. Ja, jaz bi vseeno, čeprav vidim, da je že ura pozna, še par besed rekel. Prvič, ker gospod Janša rekel, da sam za svojo knjigo ne bi rad delal reklame. Jaz sem že imel priložnost tudi, da sem knjigo predstavljal skupaj z njim in ne samo, da odpira zanimiv zgodovinski vidik, ampak se tudi kot literatura krasno bere, tako da vam svetujem, da si jo zdaj pred zimo kupite, pa čez zimo preberete. Drugače pa bi rekel tudi še kako besedo glede na begunsko problematiko in sicer preko ste me spraševali v zvezi z družino. Glejte, Evropa in vse evropske države so desetletja dolgo delale na tem, da družino uničujejo. In Nemci so že pod Schröderjem začeli s propagando, koliko prostora je pri njih za tujce. In kaj so počeli? Vabili so predvsem izobražene ljudi v Nemčijo, zato da rešujejo svoj demografski problem. Če bo seveda Evropa na ta način reševala svoj demografski problem, potem se ni treba čuditi, če bodo prišli drugi narodi in bodo pač zasedli prazen prostor. Jaz vedno to primerjam tudi z Srbijo in s Kosovom. Srbi nikoli ne bi Kosova zgubili, če bi imeli tako nataliteto, kakršno imajo Kosovarji. Zelo preprosta zadeva, biologija vedno vse odloča. V končni fazi vse biologija odloča. In zdaj, ne, gremo še nazaj na tisto, mi po celi Evropi se vsi ukvarjajo z 1-2% prebivalcev, ki so različno spolno usmerjeni kot ostala večina. In če je to glavni problem Evrope, in če je to glavni problem Slovenije, potem je seveda to smer v samomor. Zato, ker iz istospolnih parov ne nastane nov človek. In če ni novih ljudi in če ne bo novih ljudi, bodo pač prišli ljudje od drugod. In dokler se v Evropi ta miselnost ne bo spremenila in dokler bo Evropa imela tako politiko, o kateri je gospod Janša, tako dolgo se pač ni treba čuditi, če bodo prišli tudi ljudje, ki so nam tako ali drugače všeč ali ne všeč in tako naprej. Tako da, tudi to je eden izmed vidikov, ki bi ga vse evropske države morale začeti spreminjati in to svojo politiko obračati. Če pogledamo tudi pri nas, ne, kaj tako imenovane leve stranke naredijo za družino, potem se ni treba čuditi, da so najbolj levičarski aktivisti šli na mejo, zato da so provocirali slovenske policaje in beguncem govorili, kako so dobrodošli in slovenski mediji so to prenašali tudi na ta način, da so vsi ti begunci, ki so na meji, pravzaprav eni veliki reveži. Ni res, da so vsi veliki reveži. Gotovo pa, da tam, kjer je vojno žarišče, je veliko sirot in veliko revežev in veliko tistega obogega ljudstva, ki nastrada. Ampak to, kar mene najbolj skrbi, je to, da se pod plaščem begunstva skriva načrt za osvajanje evropskega terena. In pri tem Evropa z svojo miselnostjo in z svojo izgubljeno identiteto, o kateri je govoril gospod Janša za Slovenijo, pa to velja tako rekoč za vso Evropo, vse naredi za to, da bo seveda prišlo do spremembe na nek način kulturne in tudi sicer miselne ali celo religiozne spremembe in preobrata na evropskem kontinentu. V veliki meri smo si sami za to krivi. Hvala lepa.
Hvala lepa še enkrat obema gostoma in vam želimo še naprej prijeten večer. Pogumno griš preko srhovi, moja zemlja.